da je treba evropske vrednote razširjati na cel svet. Potem 2200 ne napove Špengla, v bistvu to nasilje naj bi se popolnoma razmahnilo, naj bi pravzaprav prišlo do nekega prvobitnega stanja, se pravi tistega boja vse proti vsem, se pravi ponovno propadel naj bi ta pravni sistem, tudi mednarodni, ki je doslej veljavni, naj bi se nekako vrnili v dobo naravnega prava. To ne vem, to bomo videli, ne. Mi poskušamo pač temu se nekako izogniti, to ta pojem svetovnega etosa. Namreč je ena razlika med evropsko pojmovanjem demokracije ali pa kulture ali pa tudi civilizacije doslej in pa tem svetovnim etosom. Ena je ta pojem globalizacije, se pravi evropske vrednote, če jih imamo za vrednote, razširiti na vse svet in to globalno in totalno. Takrat bo potem mir na svetu, ne, to je za Fukuyama, ne. Konec zgodovine, blaženo stane in tako naprej, ne. Ampak to pomeni podrejeno vseh drugih kultur, civilizacije in tako naprej. Zato ta svetovni etos izhaja z nečesa drugega. Ne to, da se razširi zdaj ta evropska, evropocentrizem preko globalizacije na ves svet, ampak da med temi kulturami in civilizacijami najdemo minimalni skupni jezik. To je pa ta nabor, če hočete, prav vrednot človeštva, brez katerega pravzaprav človeštva kot takega ni, pa tudi človeka v njegovi človečnosti ni. Jaz ponavajam štiri prav vrednote, seveda se da o tem diskutirati in še naprej, se prav sveto življenja, posvečeno smrtih, dostojanstvo človeka in pa zlato pravilo. Zlato pravilo se bojijo vse religije, vse svetovne religije. Zaprav to bi se dal dogovoriti, če se bo dal. Nisem popolnoma prepričan, ker to pomeni pač veliko tvegane. Zaprav, če greš ti na zlato pravilo, potem že naprej recepročno zaupaš drugemu, da bo to spoštoval. Ni pa nobene garancije. Ne. Zato je to veliko tvegane. Ampak drugega izhoda jaz ne vidim. Ne. Zdaj seveda ponovno se pojavljajo obojevalci komunizma, ne. Ideje komunizma. Ampak ti, ki govorijo danes o povratku komunizma, o ideje komunizma, ne, žal sploh ne znajo, oziroma jim še na misel ne prije, da bi sploh definira, kaj je komunizem v pravem komunizmu, oziroma kaj je kapitalizem, ki ne bi ga sesul komunizem. Te definicije v te zastojni skalpe tem zagovornikih, oziroma totalnih kritikih, tako imenovanega kapitalizma, kajte, če ni definicija, kaj je to kapitalizem, se pravi, ti, ki govorijo danes o odnosu med kapitalizmom in komunizmom, ki me bi ponovno privedel do odprave kapitalizma, niti Marksovih pojmov ne poznajo. Kaj je za Marksa kapital, kaj je za Marksa potem komunistična revolucija. Tega ne boste našli. Ne? Z tega dela ne moramo opisati, ampak gre, gre za popolno preprosto finto. Kaj delajo ti kritiki? Vse, kar jim ni všeč na tem svetu, a pa pri nas doma, temu rečejo kapitalizem. Kapitalizem je za vse to kriv. Potem pa rejo vzratno, ne, in prilepijo povratno, isto, ne, nalepko kapitalizem na vse proti čemor so. Ampak to je čisti kroh. Ti najprej to, kar ti ni všeč razrešli za kapitalizem, potem pa to nalepko kapitalizma še lepiš na vse okrog sebe. Ne. To ni nobena definicija, nobena razlaga, nobena teorija, ampak čista vrtenje v krogu. In temu smo pričali danes med temi teoretiki z veliko začetnico. Ne. Se pravi, smo pred velikim, to je enostavna vloka, na teoretski ravni nimaš kaj s tem početi, to je že vse mrtvo. Zato tudi ne verjamem kakšen koli uspeh tega. Druga stvar so pa te stavke zdaj, ki so pa dejansko zdaj prizadetosti ljudi. Lahko da bi nekateri poskušali kanalizirati to v smislu starega bolševiškega pristopa in tako naprej, ampak skratka ne verjamem, da bo to uspelo, je pa namreč, kaj je s temi stavkami? Kaj je spet za delovni, ki ga treba stroho ločiti? Po eni strani so te stavke izraz pač te krivice, ki jo čutijo ljudi. Se pravi, bogatenja, pretiranega bogatenja nekaterih, izkoriščenje, vse kar hočete, klasično, nepravičnost, neenakost, prevelika, se pravi, manjša neenakost, večja pravičnost, to je v redu. Ampak drugo, kar počnejo zdaj, ti je sindikat, vse to.
je pa strašno škodljiv, slepa pot, še huje, namreč, ki gre za spopad, za padel, za Kitajsko. In strajati, da, pri tem, da bo naš delal še zmeri, ali pa mi, imel dopusta 30, 40, se bilo, 2 meseca, on Kitajc bo pa gledal celo leto, bomo v dopusta plečen en teden. To je nemogoče zdržati. Se pravi, cela Evropa in tudi evropska politika ne zna pojasniti ljudem, zakaj gre. Ne? In se bo to zato vlekel še ne vem koliko časa. Sem pa tja. Sindikati bi morali tu, ampak jim še resno ne pojasni, zakaj gre. Da se ne upajo, ne vem, zakaj gre, ampak to bo nujno morala se, ne, lahko rečemo zdaj, da gre za ton, ker tistega blagostanja ne bo več, ker smo ga rekli. To je definitivno zgubljeno. Tega v Evropi ne bo več. Ampak na to je treba pristati. Kako zdaj to naprej, ne? Kaj je problem? Ne? Kaj, ne? Kaj je problem? Ampak dokaj se tega ne zavemo in mislimo, da bomo še z ne vem, s kakšnimi variantami teh 500 milijonov evropejcev, recimo, obledovali danes milijardo in več Kitajcev, ki se lahko jutro odločijo zaradi te tekme, da bo imeli 2 otroka vsake družine, bo bojo nekaj desetletih 2 milijarde Kitajcev. Ne mogoče konkurirati, bo imeli tovarne avtomobilo po več milijonov iz tega tipa, pa nas Evropa ima pa še zmeri 100 tipov avtomobilov in to je ne mogoče čisto na tej ravni konkurirati, da ne naštejem še vrsto drugih znanstvenih, demografsko in tako naprej. Zdaj, je strahotno veliko vprašanje in je Špengler se vna spodbuda, da začnemo sploh na ta način malo širše, na širših razponih razmišljati. Hvala lepa. Jaz bi povabil ljudi prisotne, če ima kdo kakšno vprašanje. Vidim tukaj svojega brata, ko sem rekel, preden si prišel. Kako smo 40 let že o tem razmišljali, da bi imeli to knjigo in danes jo imajo. Sam eno stvar v zvezi z pretnjo komunizma in tako naprej. A ne? To, kar človek enkrat iznajde, nikoli več ne umre. Ideje čakajo v zasedi in če se nam pokaže demokracija, ki jo prvič, domnevam jaz, tako kot svojo zgodovino razumem, a ne, prvič poizkušamo že živeti v demokraciji. Vidimo po 20 letih, da imamo velike težave. V resnici ustvarjamo krivično družbo. Mi ustvarjamo krivično družbo. Mi imamo določene garancije. Dokler smo v družini držav, ki se imenuje Evropska unija, smo pred najhujšim zavarovani. Delo, ki ga moramo pa sami opraviti, to je delo funkcioniranja zahodne svobode v vsakodnevnem življenju, to je pa stvar resnično kulture. A ne? In če to ne bomo zmogli, je prav, da je odzadi ena nasilna ideja, ki bo naredila na en strahovito jasen način, ki ga vsi poznamo, a ne? Red. Ta ga naredi vedno na nasilen način. Ne? Nisem prepričan, da mi, ki smo tukaj, če bi vodili družbo v še večjo krivičnost, za katerih imajo, ne vem, meni po 700, 800, 900, v sobotni prilogi imate en krasen pogled raznih plač, za katere mi pravijo pametnejši ljudje od mene, da se bo treba na to navaditi. A ne? Da eni zaslužijo 500, 600, 700 tisoč. Ampak ko ti vidiš človeka, ki je na čelu enega podjetja, ki se s knjigami ukvarja, mladinske knjige, ki ima 600 tisoč, Komel dobi pa, ne vem, honorar pa 5 evrov za celo avtorsko polo, ne? Ali pa 106 evrov, če ga ne, potem ustvarjamo krivično družbo. To, kar moramo vedeti. Ideje, ki jih človek iznajde, nikoli ne umrejo in čakajo v zasedi. In da ne bi se kozmos končal v kaosu, pridejo nazaj in ga na nasilni način vzpostavijo, kot ga znajo monistične ideje. Glede optimizma in pesimizma. A ne? On je pesimist, deziluzija optimizma, njegovo pisanje, njegovo razmislek. Ne? Ampak to je tudi ena velika, ne vem, ali je to moda, ali je to, to je tudi skozi zahodno kulturo
je bilo vedno bolj plemenito pesimistično misliti kot optimistično. Ne? Vse pesimistično je globlje, je resničnejše, je bliže stvarnosti, optimizem je pa bolj za površne ljudi in tako naprej. Ne? Ko človek pogleda, kaj človek ustvarja, kaj ustvarja zahodni svet, ustvarjamo pa samo tisto, kar rabimo. In tisto, kar rabimo, kaže potem, kakšne so naše resnične vrednote. Potem si ti lahko pesimističen. Ne? Velik intelektualni potencial, verjetno najbolj zbran intelektualni potencial Zahoda gre v ustvarjanje orožij, ki so namenjena izključno uničevanju. Ne? Kot državni uradnik sem imel priliko videti jedrsko podmornico, a ne? In tam sem potem vprašal jedrske, torej tiste kapetane tam in to posadko, če poznajo kakšno napravo, ki jo je ustvaril človek, ki bi bila bolj zapletena od te. Ali poznajo kakšno mehansko napravo, ki bi bila bolj zapletena. In tako beseda, da besedo, jaz sem to vprašanje ponavljal večkrat potem po svetu in nikoli nisem dobil odgovora, da poznamo kakšno bolj zapleteno. Japonci so mi enkrat govorili, ja, veste, to so pa eni, ne vem, eni posebni sateliti, ki imajo tako naprej in tako nazaj. Ne? Domnevam, da ni večje, pa govorim samo o mehaničnem izdelku, ne? V katerega bi bilo toliko energije vložene. Ampak ta stvar je podložena z eno idejo tudi odzadi. Ne? A veste, tako kot ti ne narediš atomske bombe kar tako, ti jo narediš ali Auschwitz postaviš. Ti jo narediš zaradi tega, ker misliš, da lahko naenkrat ubije 100 tisoč ljudi, ali pa 200 tisoč, ali pa da jih lahko izgladniš v roku 2-3 let. Ne? Izvoli, prosim. Najprej bo še če manj. Jaz bi postavil ocenjenim kolegom, govornikom dve vprašanji. Pripravite se. Mislim, da tako ta bolj filozofsko špendljerski del diskusije, kot ta konkretno, recimo, aktualna politična glede globalizacije. No, prvo vprašanje je bilo to, ne. Slišali smo, da jaz knjige nisem, mislim, na tistimi, ki sem tudi že citiral Špendljerja, pa ga nisem bral, ne, v celoti vsaj, ne. Rekel si Iztok in seveda to verjetno drži, ne, da tukaj ne gre za katastrofičnost v tej knjigi. V redu. Kljub temu je pa naslov te knjige Za ton Zahoda. Se pravi, v nekem, recimo, širšem kontekstu se lahko, bi rekli, upisuje to delo, to veliko delo, nedvomno, v neko, jaz bi rekel temu, negativno eskatologijo. Ne. Čeprav on govori o cikličnem času, ampak znotraj našega ciklusa se pač govori o zatonu Zahoda. Ne? Zdaj, moje prvo vprašanje je to, ne, glede na to, da smo večinoma pač vsaj filozofi, ne, nekak opustili to vero ali pa prepričanje v pozitivne eskatologije, vsaj tiste, ki zadevajo pač vzpostavitev nebeškega kraljestva na zemlji, ne, ker se je skazalo tudi lahko, da vodi v kapitalizme in prve. Ali ni še čas, pravzaprav, ne, da bi tudi poskušal nekoliko opustiti ta, ko bi rekel, strah, bojazen ali kakorkoli to že imenujemo, tesnovo, angst pred temi negativnimi eskatologijami, ki jih je, pač ki so zaživele potem s Huntingtonom, pred temi, pred to obsedenostjo s koncem, konec pač zgodovine, konec civilizacije in podobno. Jaz osebno ne vidim kakšnega posebnega konca, ampak nove in nove začetke v našem času. Torej, to je prvo neko splošno vprašanje. Drugo pa to, kar zadeva Kitajsko. Ne? Tukaj bi se pa obrnil na Grega Hribarja, ne? Ker pač govoril si o Kitajski. Zdaj, jaz te stvari vidim malo drugače. Ne? Namreč, zmeri se, kot recimo, zelo se strinjam s tistim delom pač poante, tvojega nastopa, ko si govoril o odnosu pač o teh novih, recimo, o oživitvi, ne, tega bolševizma in to naprej,